mesece ali kaj da? Piščanc, riž, brokoli pa dva proteinska šejka. In zakaj tako ješ? Z mišično maso burast, tako sem mi v fitnessu rekel. Kaj care, kva gledaš tako? Nač nač, sam to nekak nima pojnta. Ko nima pojnta? Ti vidiš ti roke? Ja, dobro, fant, mirno. Ne ti men mirno, Minilo je 30 minut odkar sem jedu, gen sem ljudi piščanca, prav čutam kako hojšam. Ma ti nimaš pojma, ti imaš pa lahko. Kje ste čempi? Danes vam bom povedal, kako si sam oblikujem obroke, da lahko pridobivam na mišični masi in zgubljam maščobe. Najbolj beginner mistake, ki ga lahko naredite, je, da ste kot tisti model, ki smo ga prej videli. Ti vidiš te roke? Pomeni, da se preveč omejujete. Prehrana mora biti raznolika, preprosta za pripravo in pa konc dneva morate v njej uživati, ker se samo enkrat živi. Zdaj, ko si sestavljam obrok, je prva stvar, ki na njo pomislim, iz kje bom dobil beljakovine. To je lahko piščanec, tuna, rdeče meso ali pa whey beljakovine. Pomeni, prva stvar je kvaliteten vir beljakovin. Ko to izberem, grem na ogljikove hidrate. Po mojem mnenju najboljši viri so krompir, riž, ovseni kosmiči in pa sadje. Še zadnje so pa maščobe. Tukaj je pa majhna canka, a jih dejansko rabiš vsakem obroku. Po mojem mnenju ne. Svetujem vam, da obroke z maščobami in ogljikovimi hidrati ločujete. To je zato, ker se maščobe najdlje prebavljajo in zato, ker so ogljikovi hidrati velik boljši vir energije za med trening. Ok, zdaj, ko smo se naučili osnove, pičimo na trike in recepte, ki jih jaz uporabljam, da v hrani uživam. Prvi recept, ki vam bom pokazal, so piščančje tortilje. Tole imajo moji najrajši, kaj naredim za kosilo. Prvo vzamemo ena piščančja prsa, če boste jedli sami, in jih narežemo na trakce. Čez damo mečkan olja, potem pa za začimbe jaz uporabljam tale grill mix iz Spara. Mečkan je pekoč, pa ja, vem, veliko ga dam. Damo čez še mečkan chili con carne. Potem jaz to kar premešam z rokami, zato ker sem iz sela. In lepo razporedimo na ponvi. Temperaturo mečkan znižamo in pokrijemo. Potem gremo pripraviti omako. Damo eno žlico grškega jogurta, približno eno žlico kečapa, mečka majoneze, narezano kumarco in pa tabasko. Oja, rad imam pekoče. To lepo premešamo, dokaj ne dobimo take teksture. V tem času bi mogel piščanc biti že skoraj končan, pa gremo sestavljati tortiljo. Damo tortiljo, čez damo našo omakco, solato, potem pa piščanca, jaz ga dam kar velik. Po želji damo čez še koruzo in pa paradajz. To je nerealno. Pičimo kar na drugi recept. Delali bomo makarone s tuno. Narežemo pol bučke, mečkam paprike, mečkam korenja, na ponev damo olje, ko se ponev segreje, damo pa čez zelenjavo. Spet mečkam znižamo temperaturo in vse skupaj pokrijemo. Potem zavremo približno 1 liter vode, to dobro solimo, damo noter kuhati približno 100 gramov makaronov, damo čez eno celo tuno v lastnem soku. Čez damo tudi 2 žlici vode iz makaronov. Za začimbe jaz uporabljam tale žar riba, isto dobite v Sparu pa veliko kusa doda. Ko se to mečkom pogreje in zapeče, damo čez smetano v omako. Tukaj pejte čist po občutku. To lepo premešamo, če je mogoče preveč pusto, pa dodamo še malo smetanove omake. Damo makarone noter, vse skupaj lepo premešamo in serviramo. Moja bodoča punca bo zelo srečna ženska. Tretji recept je pa manjši sladek snack. Dodamo 3 žlice grškega jogurta, en skup whey beljakovin, ki jih lahko dobite na proteini.si. To skupaj premešamo, dokaj ne dobimo tako smooth teksturo. Dodamo pol narezanega jabolka, isto premešamo, par brusnic, mečkan cimeta in voilà, nerealen snack za med poletje.
Next up imamo za vse, ki se vam ne da delati zajtrka zjutraj, overnight oats. Dodamo približno 70 do 100 g osenih kosmičev in toliko vode, da to ravno pokrije. Potem damo to v mikrovalovko za 1 minuto. Med tem časom narežemo en rice cake, meni je ful dober, če je gor čokolada. Oatmilu dodamo pol merce whey beljakovin. Če je preveč suho, dodamo še mečkom vode in spet v mikrovalovko, tokrat za 30 sekund. Zdaj, ni vam treba takole lepo oblikovati, kakor sem jaz, ampak imamo OCD, tako da sem. Dodamo par koščkov banane, mečkom brusnic in to je to. Zdrav zajtrk to go. Uf, tale je pa bliže, skor bi začel hujšati. Bi, a ne? Ja, bi. Drugač ti ni treba. Ti si nekaj ful pameten, glede na to se ne sveču. Oh no, ne spet, mislim, da sem malo preveč piščanca pa proteinov pojedel. Stari, ne more več tega dela, ta prehrana, to ni zame, ne bom več hodil v fitness. Ja, no shit!